I love it when you call me señorita. Bun se, živijo nazaj na mojem kanalu. Kot obljubljen, danes nas čaka en make-up, en prazničen make-up look na mojem kanalu. Na mojem obrazu, oboje. Že dolg časa se nismo lišpale skupaj in malo počvekale in glede na to, da zdaj že res dolg časa nisem posnela nobenega make-upa, je zdaj december prava priložnost, da to spremenimo, ker je mesec zabav in punce smo rade lepe. Tako ali tako, ampak v decembru še toliko bolj. Tako da, jaz jim bom spela lase in dejmo kar skočiti v video. Ok, pa dejmo narediti danes en tak res prazničen make-up look, torej z lepimi, lepo poudarjenimi očmi, rdečo šminko, lepo kožo and all that jazz, ok? Na mizi imam en kup enih novih stvari, ki jih bomo skupaj stestirale. Prva stvar bo iz Primarka, ki sem jo zanj zagrabila čist na hitr pri blagajnah, ker imajo itak ene 116 stvari tam, in sicer maska za usta. Aha, dve dobiš. Ok, dve dobiš. In piše, da moraš to imeti gor potem 15 do 20 minut. To je zih moški pisal. Kao, dobra fora. Bomo naredili ene maske za usta, da bojo ženske tih. Ne bom imela 15 minut, par minut si bom pustila. Ja ne, oh my god, leči. To je folija za tudi stran. Tole je ta prava stvar. Let's do it again. Ok, dost. Čutek je tako, ker da ti je dal en sluzast ligan na usta. Je pa res, da so ustance take mehke zdaj. Tako da kaj bi šele bilo, če bi držala res 15 minut. Ok, gremo mi naprej z našo kožo. Ene par pikic imam na obrazu, ker sem bila pred kratkim na laserju in so mi odstranili določene te rdeče pikce, ki nastanejo zaradi niti ne vem česa, ampak so v bistvu tako neke skoncentrirane kapilarce, tako da so me motile in sem jih dala odstraniti. Tako da boste vedeli, da to niso mozolčki, ampak dejansko zažgana koža od laserja. Drugače sem pa jaz svojo kožo trenutno zelo zadovoljna, kako zgleda. Se mi zdi, da ima tako lepo teksturo, zelo je prijetna na otip. Mogoče naredim v novem letu en tak poglobljen skincare video na to temo. Bi vas to zanimali? To pripisujem tudi temu, da sem začela imati določene dodatke za kožo in lase in tudi nohte. In sicer jemljam, da vam pokažem na hitrco, MSM plus Kamu Kamu, to je v bistvu lepotni mineral, sploh za vse tiste, ki hočemo imeti lepe lase, nohte in pa kožo. Tako da to je prvi magic, ki mislim, da je spremenil mojo kožo na boljš. Druga zadeva je kolagen. Tale kolagen pride v kapsulah, je iz malince, tudi MSM je iz malince, bom spodaj postila pod videom linke. Dve kapsuli na dan vzamem, zaradi tega, ker je to priporočeno. Kolagen po 20. letu začne upadati, tako da na ta način z dodatki ga začnemo mi spet dvigovati. In pa tretja super stvar, nad katero sem navdušena nekje od Balija naprej, je tole šipkovo olje, hladno stiskano šipkovo olje. Gre za v bistvu tak negovalni izdelek za vse tipe kože. Lepo neguje kožo, jaz si ga dam zvečer, da si v bistvu, ko si odstranim make-up, z njim zvečer nahranim kožo in pol grem spat. Ne pušča mastnih sledi, ni masten, hiter se vpije v kožo in potem zjutri, ko se zbudim, je koža res taka mehka. Taka kot baby. Za vse tri izdelke bom spodaj pod videom postila link, tako da jih lahko tudi sama prečekiraš. Se mi pa zdi ful vredno z leti investirati v kožo, zaradi tega, ker rajš preventiva kot kurativa. Podlago v današnjem videu bomo testirale skupaj in sicer podlaga Giorgio Armani. Ne bi bila taka zelo lahkotna in lepa na obrazu. Obožujejo vse od zvezdnic, youtuberk, vse v bistvu bejbe, ki so rade lepe in se ukvarjajo z show biznisom. Na embalaži piše, da jo je fajn dobro pretrest in moja podlaga je v tenku 6. Najprej jo bom razporedila s čopičem in potem zablendala z
beauty blenderjem. Navdušena sem nad beauty blenderjem od Rihanne, od Fenty Beauty in to je v bistvu zdaj moj nov način nanašanja podlage. Najprej jo nanesem s takim ščetinastim čopičem in potem za tak naraven videz jo zablendam z mokro gobico. Ok, prvi vtisi so, koža zgleda zelo zdrava, občutek je neverjetno lahkoten, v bistvu skoraj kot da ne bi imela nič na koži, tako da, ja, tudi jaz sem navdušena, mislim, da bo kar pogosta izbira zdaj v decembru. Ok, še imamo naprej na obrvi, tukaj ne bo nič posebenega, še vedno imam rada svoje obrvi polne, poudarjene, tako da gremo direkt iz tega v tole, obrvi so gor, to me je zdaj spomnil na TikTok. By the way, a uporabljate TikTok? Anketa bo spet tukaj, tako da dejte mi prosim sporočiti, koliko vas ima TikTok. Mogoče pa tudi jaz se pridružam nekoč, v kratkem. I don't know. Decembra smo in ne bom niti komentirala, zaradi tega, ker se mi zdi to, kako čas teče, itak z leti res vedno hitrej. Sem videla, da smo lih proslavljali nov let, pa božič. Ne vem, a to kdo prevrti naprej vsak let hitrej? Ker je, vsak let hitrej mine čas. Meni se zdi že tako. Jaz sem si v decembru umislila nov telefon in nisem si mislila, da bo tak hype okoli tega, ampak večina vas je opazil, da sem prevekslala na novo znamko, na iPhona. Nič kaj tazga, v bistvu naše sodelovanje s Huawei-jem se je iztekel. Jaz sem rabila nov telefon, zaradi tega, ker mi je strl začel štekat in Anže je rekel, da je ta telefon vse, kar jaz rabim. Tako da, jaz mu zaupam na besedo, šla sem po novega. Slike dela krasne, kar je pa tudi zame bistvenega pomena, tako da, to je to. Sem mislila, da naslovim, ker ste že vsi delali tak hype okoli tega. Na letališču v Dubaju sem kupila od Hourglassa, to je ameriška znamka, setting powder. Zasledila sem ga čist prej, ameriški youtuber, ki ga skozi omenja in uporablja. Tako da zdaj s tem bom pomatirala svojo kožo. In to je predel T in pa pod očmi. Ok, bežmo na oči. Dobila sem od Art Deco-ja ene take zanimive palčke. V bistvu takole se očraufajo in so v različnih odtenkih. Ta je najtemnejša, potem bela z bleščicami in pa taka rozasta. Ampak mislim, da bom danes naredila kar take seksi, malo smoked out učke, tako da bo prišla prav tale črna. Držala se bom roba trepalnic. Pa potem še takole na gor, kot eno črko V. Če hočem večjo pigmentiranost, potem dam nazaj v tale pokrovček svinčnik. Oziroma tale, ne vem, kako se reče, čopič. In dobim več barve. In to isto naredim pri drugemu. In zapolnim. Ok, in zdaj s čopičem v bistvu zabrišem senčko v gubo in jo vlečem proti notranjosti. In na ta način smo dobili en tak nežen smokey eye. Ko delam učke, težko govorim karkoli drugega, zaradi tega, ker se možgani fokusirajo na to, kaj delam. Bom pa zgori nanesla še črno barvico, tik ob trepalnicah. Tale je od Urban Decay-a, moja najljubša, zaradi tega, ker je noro pigmentirana in mehka. Zelo, zelo mehka. Se topi kot puter. Vzamem tak tanek čopič in zabrišem črto v rob trepalnic. Še ena stvar vas je zanimala.
In sicer ste v prejšnjem videu opazili tale prstan na mojemu prstancu in vas je zanimalo, če ste kaj zamudili. Nič niste zamudili. Ta prstan je na napačnem prstancu in ta prstan je darilo od mene za mene. Leskovarja še čakamo. Ga še čakamo. Brez pritiska. Brez pritiska sicer, ampak ni se še v pogumu. Sicer je pa danes nedelja, jaz šibam na baby shower od svoje sestrične, tako da bom končno lahko en svoj make-up dejansko tudi ponosila. Mislim, jaz veliko svojih make-upov ponosam, ampak ponavadka se snemam pozno zvečer in pol gre vse to sam dol in jaz grem v postlo. Ampak danes bo drugač. Jaz si dam pa maskaro zdaj gor. Danes bom uporabila od Max Factorja 2000 calorie. V bistvu ne naredim ničesar dramatičnega, ampak sem zelo lepo razčeše trepalnice in jim da tak naraven volumen. Iskreno, zdaj, ko sem noter padla v tale make-up, moram priznati, da sem kar pogrešala snemati v svojem studiju, ker je en tak zen, v bistvu tako na pol terapija. Tako da tudi meni prav paše, da se danes malo takole lišpamo skupaj. Je pa tako, da so make-up videi najmanj gledani. Od vseh mojih videov na kanalu so make-up videi bistveno manj slabš gledani, kot recimo vlogi. Tako da nekateri pravite, da jih pogrešate, ker jih ni in da jih hočete več, ampak pol niso gledani. Tako da še zmeri se pol pokaže v številkah, kaj je ljudem res všeč. In večini je všeč očitno to, da vlogamo. Tako da spet bom dala eno anketo. Tako da bom zelo vesela, če mi poveš, a bi rada videla več make-upov na mojem kanalu in mogoče v 2020 pripeljem spet malo več teh vsebin, tako kot smo jih imeli na začetku. Ok? Tako da. Čas je za contouring. V decembru si lahko damo duška komod in z bleščicami in z barvami in tudi naša koža je lahko takrat malo bolj poudarjena oziroma strukturirana in to zelo enostavno dosežeš z bronzerjem. Jaz uporabljam tega iz palete Kat Von D. Gremo naprej z rdečilom. Eno čudovito rdečilo imam tukaj od znamke Art Deco. Curo barvni blusher. Kar jaz naredim je, da pomažem po teh zgornjih dveh in čist malo pomočam v tega najbolj rozkastega. Je pa ful pigmentiran, tako da res gor in enkrat, dvakrat v tega rozkastega. Glamtopia blush se imenuje in je iz Art Decojeve praznične kolekcije. Jaz ga uporabljam vse od takrat, ko sem ga dobila in je eden lepših blushov v moji kolekciji. Gorgeous. Ok, ljubčki, prišli smo do ustanc, čist očitna izbira bo. V decembru jaz najrajši nosim rdečo. Se mi zdi, da sem sploh v zadnjem letu mogoče rdečo dala kar malo na stran in največkrat posežem po nude odtenkih, čist zaradi tega, ker so najbolj komod, zaradi tega, ker so najbolj udobni in pašajo na vse, kar imaš oblečen. Ampak, ko dam pa rdečo šminko na svoja usta, se počutam pa some type of way, rečmo tako. Čist drugač, kot kar z nju šminko. Tako da v decembru je moja obljuba sama seb, da bom čim večkrat probala nositi rdečo. Yes. In tukaj le v mojih rokah imam eno, ne bi mogla biti bolj perfect, Art Deco, njihova nova šminkica iz ravno tako praznične kolekcije. In da vam jo pokažem. Tak satenast finish. Glede na to, da je zunaj hladno, ne pozabi decembra razvajati svojih ustanc. Jaz sem pred kratkim dobila tale tretma od Kiehl's-a in je božanski. Takoj, ko ga nanesem na usta, se tako lepo stopi v same ustance, ni premasten, nič ni moteč občutek. In na ta način, v bistvu sploh, če boste uporabljali kakšne mat šminke, bojo vaša usta dodatno pripravljena. Tako da, zdaj pa akcija šminko. Najprej jih obrobam z lip linerjem od Essence-a.
Ok, brez dvoma bo ta šminka z mano v moji torbici cel december. Gre za odtenek 30, Showgirl, in mislim, da je ravno ta odtenek najbolj seksi od vseh rdečih. In sem ready za decembrske zabave. Zdaj smo, drage moje, glamorous, zdaj pa rabimo še malo bleščic v našem življenju. In tale ljubček je eden mojih ljubših izdelkov za december, sploh ko grem na kakšno zabavo. Tole je mini čudežna naprava od Art Dekoja. Na tole spužvico pritisneš in ven špricnejo bleščice in pa en tak noro seksi von. Tako da, drage moje, jaz grem mogoče res sam na baby shower, ampak baby shower v decembru. Ok, ljubice moje, to je to, jaz se počutam noro glamurozno. Dejte si tudi ve v decembru duška. Upam, da ste uživali v make-up looku, ki sem ga ustvarila za vas in skupaj z vami. In se gledamo v naslednjem božično obarvanem videu na mojem kanalu. Do takrat pa ljubčke in čau.